Smo v drugem delu zimskih počitnic in v destinaciji Kranjska Gora so prav gotovo zadovoljni, saj je smučišče dobro obiskano. Letos je sicer snega dovolj, pa so razmere takšne, kakršne so zaradi COVID-19. Kako je bilo obiskano smučišče še pred zimskimi počitnicami, nam pojasnuje Mojca Mežak za odnose z javnostmi iz turizma Kranjska Gora. Lepo pozdravljeni. Ja, situacija je bila primerna pač trenutni situaciji, kako ne se izrazim. Zadeva je taka, da so neki predpogoji, ki velijo, da je potrebno imeti negativni izvid za nakup smučarske vozovnice. Do nedavnega je bilo še tako, da si mora vsak dan napraviti nov test, da si lahko potem kupi smučarsko vozovnico in tudi na podlagi te omejitve je bil obisk precej manjši, kot je pa trenutno, kot je bil za časa zimskih počitnic vzhodnega dela regije, ter pa zdaj, ko so zimske počitnice za zahodno regijo. Sami se lahko prepričate, da je obisk res neverjeten, da so v bistvu pogledi takšni, kot smo jih bili vajeni nekoč. Obiskovalcev gre predvsem za dnevne obiskovalce, saj je zaradi odloka o prepovedi prodaje blaga in storitev še vedno so zaprte vse namestitve ter gostinski obrati, razen možnosti, ki jo imajo kot izjema, se pravi za TKV. Se pravi, gre tukaj za dnevne obiskovalce iz zahodnega dela Slovenije. No, so pa lepo urejene tekaške poti. Tako je. V destinaciji smo glede na odlično snežno podlago in veliko količino naravnega snega in zimsko pravljico, ki smo ji bili priča letošnjo zimo, uredili kar 40 km tekaških prog vzdolž celotne destinacije od Zgornje Radovne, Mojstrane, Gozda Martuljka, se pravi tekaške proge za hotelom Kompas, kjer je možen tudi nočni tek, ter pa potem v smučarsko-tekaškem centru Rateče, kjer se proge urejajo dnevno in so zato tudi plačljive. Urejene so proge tudi v nordijskem centru v Planici, kjer pa je letos uporaba prog brezplačna. Velja pa posebej opozoriti oziroma spomniti na to, da je že nekje en mesec zaprta proga v Tamar, se pravi tekaška proga v Tamar zaradi sproženih več plazov. Vse aktivnosti pri vas v turizmu Kranjska Gora pa potekajo glede že na pomladne dni preko Zoomov, tako kot je sedaj pravzaprav mogoče. Tako je, s svojimi poslovnimi partnerji snujemo kar nekaj novih projektov in vse zaenkrat poteka še preko, kot ste dejala, Zoom konferenc oziroma videokonferenc. Hvala lepa in srečno. Hvala tudi vam.